Dobro jutro, Radio Robin, v tvoji družbi s tabo Martin in Suska in danes še nekdo z nami. Dobro jutro, Nejša. Dobro jutro, dobro jutro. Kako si, Nejša? Dober. Glikar smo govorili, kako je kaj na Miklavževo. Jaz lahko rečem, da obujam travme z otroštva in tiste parkalne, ki so nas strašili, zrožljali s ketnami, nas ugrabili in okoli nosili. Mislim, da smo si krvavo zaslužili tista darila. Ja. Kako danes pa kaj je letos? Te je obiskal Miklavž? Jo, letos bom pa sama sebi pelala kam, ne? A bravo! Ja, ni bilo nobenih mandarin, mandolata ali pa kakšnih rasidov. A pa onih rozin v očeh. A pa to. A ja. V glavno, same lučke. Kako kaj Nejša preživlja december? Ej, dober. Veliko je dela, to mi je všeč, jaz sem ful srečna in svobodna, kadar imam poln urnik, ne, dela osvobaja. Vesela sem, da lahko letos za razliko od lani, a ne, pa pred lani tudi lahko rečem, da smo malo bolj aktivni. Jaz drugače napolno poučujem, delam komade, snemam in seveda tudi koncertiram. Tako da sanj vsakega glasbenika tako. No, da poslišati. Decembra je malo pestro, ne? Pol se pa mogoče malo umri. Pa niti nam rekla, da je zdaj toliko pestro, veš, ampak bolj tam med Božičem pa novim letom imam res nafilan, prej pa pač točno toliko, kakor smo se naredili. No, super. Danes si prišla k nam. Valjda. Otvoriti predcembrski. Decembrsko vzdušenje. Ja, prva. Wow. Prva v decembru, v bistvu prva najina gostja, ki sva začela zdaj pred kratkim jutru. Tako da, lej, jaz sem odpremo pole na penino, ne? Kak recept imaš, ne vem, kaka rutina je tvoja jutranja? Oh, kaj narediš zjutri? Glede na to, da je bilo zdaj ob devetih energije, nepoln studio, kaj je tista stvar, ki jo narediš zjutri, da pol lahko poslušalce in poslušalke tako dvigneš stola gor? Pač potegneš iz pete, greš v ta svoj, pa rekla, neko notranjo moč potegneš kamor se je pač zatakljena. Jaz zjutri nisem rise and shine oseba, jaz sem tudi snemala včer do desetih, šla spati v pol enih. A veš, imamo bolj ne popodneve, pa na večerje narejen šihta, ne? Pa zjutri sem jaz takole z mačko, se raztegne čez mene, s kofetom, dam noge v luft in imam tisto svoj cajt, kjer sem tudi v tišini, v miru. Nekako nafilam baterije, predvsem pa zberam moč, no. Nekako jaz jo zberam tako, da zgleda, da kaj je zdaj to, neka dvoživka čudna, ki se je vzema zarila, pa ne bu, ne mu, ne. Tako da probam bistvu res dati se na nek, kako ne rečem, saving power mode, ne. In ne mislim na nepotrebne stvari, sploh pa na tiste, na katere nimam vpliva. Znam narediti, da ne mislim na nič. To Bravo. Je višek meditacije. Res je. Prazna glava. Tako. To ni sposoben vsak. Mislim, jaz vem, da nisem. Milijon reči v glavi. Ja, res je. Težava je, kako si v misli umiriti, da sploh zaspiš, sploh če nehaš delati tik, preden greš spat. To je umetnost, pa znati je tudi ta glavo si v bistvu zamašek, da ven, vse, da izpuhti. In si vzeti v bistvu tist moment, kako da akumuliraš nazaj svojo moč. Jaz mislim, da performeri moramo biti vsi taki, da se znamo zbrati pa oddelati svoje, ne glede na to, kaj se je zgodilo. Tik prije smo sam prišli, ne glede na to dobre, slabe novice, informacije, počutje, treba je stisniti pa narediti svoje. Vse odr tudi to v tebe zahteva konc koncev. Vidiš to, Nejša, ne samo glasbenica, tudi super govorka in v bistvu ti da tako topu občutek, ne, ob teh besedah, lej, jaz se počutim prav v redu. Jaz to dostkrat razmišljam o tem in raziskujem pri sebi, kako priti v neko stanje mirnosti, v neko stanje, da ne razmišljaš o ničemer in da delaš pač to, kar moraš delati. Tako da, Nejša, hvala za te besede, the best. Ni problema. Lahko še kakšen nauk podelim, s tem se vendar ukvarjam. Bravo. Ker konc koncev, no, znat pet, znat nastopati, tudi znat govoriti, znat kaj povedati, znat se postaviti zase. In što na umu, to na drumu, to je moje moto. Bi lahko rekli Nejša, tudi nek Miklavž po drugi strani. Miklavž ima tudi tako dobre, modre misli. Nejša Miklavž, s tabo je pa danes tudi še nekdo, ne? Tako je, Luka Ivanovič na kitari. Dobro jutro, Luka. A še kaj povedal? Pridi bliži. Samo igra kitaro, ne rad govori. Ja, dobro, ni jutranji človek. Kaj bo kitara zapela? Mankaš mi. Ja, manjkaš mi v taki prijetni hripavi različici, kukar pristoji jutru, nič se nimam za upravičevati, to tako le imamo. To je to. Prisluhnimo. Oh,
tisoči krivih oči, ta van odkriva znamirenja strasti. Našla sva svojo pot, našla sva drugo drugem na vdih. Kdo bi verjel, da lahko en sam moment izbriše vse, kar je bilo. Čudno je, že vitr drugače tiši, sama njemu iščem noči. Manjkaš mi, manjkam ti. Čudno je, že vitr drugače tiši, sama njemu iščem stedi. Manjkaš mi, manjkam ti. Radi Robin v tvoji družbi, tole je bila Neša, manjkaš Uživo. Mi. Manjkaš Bravo. Mi je najbolj frišna tvoja, ne? Tako je. Iz tudi novega albuma, Jadra, sem prebrala, da si jo želela v bistvu z Akijem posnet. Ja, midva so nekako žal končala pri demo obliki. Uh-huh. Se ni išlo časovno potem snemanje, žal nas je zapustil, ampak jaz sem se potem vrnila k originalni pesmi. Taki, ki je bila v štartu in mislim, da bi si tudi on to želel, da gre muzika še vseeno svet, še vseeno live. In so pač ostali lepi spomini, pa vse tisto lepo in neverjetno, kar nam je zapustil. Se strinjamo. Zdaj, naslednja Jadra je tudi iz novega albuma. Ja. Jo slišimo, kar gremo v akcijo. Daj, gremo v akcijo. Gremo. Postalo v ta nori plani. Jaz vem, kaj moram dat in nekaj si vzet. Zakaj ne stane rane, ne znajo si svobode vzet. Se spirajo in so vse, enkrat bi mogle splede. Zato pa dvigam jadra,
pa dvigam jadra, da najdem pot do pristanu. Zato pa dvigam jadra, ljubi se moj kapitan. Oh, zato pa dvigam jadra, da najdem pot do pristanu. In vroča najna kri. Oblaki vzeli so luno in mene tvoje dlani. Hola. Odlično. Lepa. Dvigaš jadra, ma odmikaš oblake. Če pogledamo ven, prej zjutraj je bilo ful oblačno in deževno, zdaj pa zuni že sonce. Vidite, ja, to naredi dobra pesem. Moram tudi reči, da je bilo mi veliko veselje iz Ljubljanske kotline ven zapeljati. Ja, čeprav vmes je bila tudi malo megla, ne. Ja. Ko si prišla sem, pol se je pa se je razjasnilo. Wow, no. Te trije komadi, lej, če pogledaš ven, to je zdaj neverjetno. No, par nas je pa megla skost, tako da ne vem, kje je. Boš ostala še tukaj? Valdo, zdaj ne en urenk zajtrk, pa mal početat. No, kaj pa, kaj je Neša za zajtrk? Si naredi kakšne kosmičke? Jaz kar rajš, ki ima bolj mastenga pa pečenga. Evo. Že no se zgodi zjutraj. Jaz, ja, glej, odvisim, kam grem pol, a ne, če grem na trening, pol ne, a ne, pa spijem kak šejk, pojem kakšne rist granolca, kaj tazga, sem da ima mal več kalorij, kaj kosmiči, a ne. A drugače pa ne vem, si rada narežem paradižnik, sirček, avokado zraven, no, kupek popečem. No, vidiš to, Suska, nekaj za tebe. Malo z olivčkom prolijem, a veš, tako da, da se malo bolj pika, ker pač polijem dost zgoden kosil, velik kosil, pa rečemo tam med 6-7, najraj že zaključem pol. Tako nekaj. A je to tista scena 16-8 ali kaj je to? Ne, ni, sam ne morem jesti med tem, ko učim, med tem, ko pojem, med tem, ko snemam, ko s prepono šponom gor in pol, veš, kaj se zgodi, refluks na hard, pa v bistvu še vse, kar jaz dobiš nazaj. No, poleg zdrave hrane v decembru, december prinaša tudi te lučke, ne, pa smrekco to, a to si že kaj postavila. Kak odnos imaš do teh lučk? Vsako leto kupiš te nove? Ej, kot lučke imam pa ful rada, lučke imam celo leto, imam celo bajto in zgleda kaj en tempel. Predvsem pa obožujem tudi sveče, sveče imam tako, kaj na žalah, na polno. Je pa res, da sem pa mogoče pri tem dekorju pol malo bolj konzervativna, zaradi tega, ker imam toliko enih slik, toliko ene barvitosti, vse tako, se pravim, kaj en harem pisano in mogoče ta kič decemberski klasič niti ne sede tako noter. Imam pa še vse
dve male smrekce, Blinka, okoli božične zvezde so hrestačje, no, tako da... Metnjaki so na mizno, tako da kuhan vimbo. Ola. Tako da Bodi delamo predvsem s tem programom znotri hiše, to vzdušje, evo. Lepo. Ja, neč hvala, Neša, za obisk. Za v bistvu otvoritev veselega decembra na Radio Robin. Ne? Odlična otvoritev je bila tole. Upam, da ti je bilo lepo tudi tebi. Ja, hvala. Jaz bom rekla, da sem se zdaj šele ugrela. Kukor ste slišali, sem bila malo raskava, ampak no, zdaj lep zelo greva pa malo tlele v center. S klobukom. Komod. Mislim, da bojo Horičani razveseli. Gremo malo špila dalje. Neša, hvala. Vse dobro ti želimo v decembru in v novem letu. Hvala tudi tebi, Luka, na kitari. Pa, pa. Radio.